Moram povedati predvsem tako, da ta situacija, ki je bila, za moje informacije tudi z Drget, je bila v bistvu nek produkt z Jesenic. To mene v bistvu skrbi, da je moči direktno rekel, ena peta kolona tukaj, da je izvodi vključena. Tako da, kakšni so interesi tistih, ki pač v temu so vključeni, je zdaj težko, predvsem se lahko ugiba. Tako da ta situacija, ki je bila tudi prenapeta in prenapihnjen balon je bil kot tak in v bistvu kot taka stvar predstavljena direktorju EB lige. In posledično potem na ta pisanek je bil, je pač v bistvu odreagiral, tako ki je odreagiral in je nekako pač zahteval nekatera zagotovila, neke garancije, predvsem v tem, da bo ekipa igrala do konca EB lige in neki pogoji so bili postavljeni nam kot preko upravnemu odboru, občini in pa tudi Hokejski zvezi Slovenija. Ti so bili predvsem to, da se bo igral teh 8 tekem minimalno, kar je, in pa predvsem tudi, da bi dejansko zagotovili tiste minimalne stvari, ki so potrebne. To pomeni varnostna služba, to pomeni prevozi, to pomeni tudi preko lahko poleg tega tudi zdravstvena oskrba kot taka. In pa da se nekako tudi dogovori z igralci in pa trenerji, da se tiste stvari, ki so bile predstavljene v teh v bistvu informacijah tudi nekako pokrijejo. Mi smo ta sestanek opravili, ne povem, da to ni bilo kar nekaj časa teh pogovorov pa razgovorov, tako da začel se od petka in smo potem v ponedeljek dejansko tudi v bistvu v teh prostorih se dogovorili in pa tudi podpisali tiste stvari, katerih je pač bilo pričakovano, da mi podpišemo. Prepoznavnost preko hokeja jeseniškega, ki lahko rečem meji kar na fenomenu, da lahko recimo s takim številom domačih igralcem igramo v tej ligi in pa tudi pariramo zelo močnim ekipam, ki imajo budžeta od 9 milijonov evrov pa na nižji, tako da vidimo v kakšnih razmerah v bistvu in pa tudi pogojih v bistvu tudi se govori v tem tekmovalnem delu. Mi smo zagotovili, da bomo pripeljali pač ta label do konca in da bomo tudi državno prvenstvo pripeljali do konca. Potem pa treba absolutno sklicati upravni odbor, oziroma se opravičujem, občni zbor, in na tem občnem zboru pač bodo poročila in pa ostale stvari in pa tudi v bistvu plan dela za naprej in pa tudi za nove člane. Jaz sem mogoče prepričan, da je mogoče, zdaj pa govoril o bran recimo predsednika, da je bilo mogoče nekaj kadrovskih mogoče kiksov bilo v tem delu, ker jaz mislim, da en direktor takega podjetja, kot je v bistvu železarna, z 1300 zaposlenimi, da to ne more v bistvu upravljati. To je lahko že mogoče eno delo v bistvu enega člana upravnega odbora, ampak ne pa, da ti v bistvu praktično prevzemaš delo preko predsednika kluba in pa še športnega direktorja. Tako da tukaj bo treba po vsej verjetnosti razmišljati o resnično direktorju kluba. Se pravi, v imenih zdaj ne moramo nič konkretnega govoriti. Je dosti neodgovorno, moram povedati nekaj. Jaz vidim predvsem tudi tako, kar sem prej povedal. Direktorja kluba treba postaviti. Direktor kluba plus še športni direktor? Ne, samo direktor. Tako da moramo res na to konstrukcijo kot tako kot podjetja narediti, to pomeni športni del je pač zadolžen ta športni del, da so trenerji, preko upravni del skrbi, da v bistvu ta stvar funkcionira, kar pomeni, da so dolžen skrbeti za v bistvu pritoke sredstev in pa seveda te sponzorje iskati in pa ta direktor, ki mora potem usklajevati te stvari z igralci, s trenerskim delom lahko in pa z upravo in ta stvar potem mora funkcionirati.